6, 6, 7. Kaj, kar začnem govoriti? Odlično. Moj najljubši spomin na Sof je pravzaprav moja prva udeležba na prvi podelitvi nagrad, na svečani podelitvi, ker se mi je takrat kot mladenki zdelo to strašno lepo, pomemben dogodek, se mi je zdelo, kot da sem na podelitvi Oskarjev. Kaj je Ljubljana postala zelena prestolnica Evrope in smo takrat tudi na pristopu sodelovali pri tem projektu in v bistvu smo organizirali en zelo velik dogodek v Areni Stožice in to je bil v bistvu mi je to spominil zato, ker sem jaz tisto leto začela na pristopu in je to bil en tak moj prvi večji projekt. Smo res z naskokom zmagali in spomnim se, kako smo odvihrali na oder konfetov za nosa, ponosa. Najljubši je bil prav gotovo itak ven, kaj ne rečem, dobra družba, odprte meje, super ven, to je nekaj, o čemer lahko danes samo sanjamo. Projekt za zavarovalnico Triglav, virtualni poleti. Gotovo Fedora, ki je tudi najbolj recent. Mislim, da je bilo ne samo to, da smo skupaj z ekipo pobrali tudi kakšno nagrado, ampak predvsem druženje, ki smo ga opravili po samem uradnem delu, po sami podelitvi. Nagrado smo dobili za Big Bang Wow in že takrat, ko je prišel ven tagline Wow, sem bil tako Wow, to je pa najbolj glup ali najbolj genialen slogan. In bil genialen, wow. Čekaj, sem da razmislim, kaj nekaj sem imel v glavi, pa je... Kocka, živim life, podaja na strehi. Moram reči, počutila sem se olimpijsko in bi lahko tekla okrog zemlje. Prijave smo v projektno pisarno na začetku nosili kar fizično sami na VHS posnetkih, kasneje na CD-jih, cele pakete fizičnega, dokaznega gradiva in materialov in seveda lovili zadnje roke, zadnje deadline. Kraden sextape, tam smo z nič evrov za medijski zakup v bistvu dosegali več ali manj celo Slovenijo. Fruc TV Glas do konca. A sem ok. Najbolj sem ponosna na projekt zavarovalnice Triglav, Triglav Rekord, ker je bil to prvi projekt, na katerem sem delala, ker sem prišla v agencijo in je pobral kar nekaj nagrad na Sofu. Moj najljubši projekt je bil Očistimo Slovenijo v enem dnevu, predvsem zaradi tega, ker je bil to eden redkih projektov, ki je združil celo Slovenijo. Tačke igračke so projekt, pri katerem sem najraje delala z vsemi štirimi. Najbolj mi je pri srcu projekt serije Etiket za Fedoro, kjer smo zgodbe vaških posebnežev prelili v ilustracije. Briljantna prebava. Ta mi je bil res tako briljanten oglas. Pa tudi v bistvu še malo predtem se spomnim tega Pirha sumoborca. To me je res nasmejal. Spomnim se, ker sem bila še študentka in v bistvu sem takrat še delala kot asistentka na eni drugi oglaševalski agenciji, ampak tega plakata se res spomnim, ker me je tako zjutri napolno nasmejal. Za krvodajalsko akcijo Rdečega križa, koža, človeška, telo, roka in na njem komar in samo slogan Nekateri prej vprašamo. Za Telekom Slovenije smo pa delali to kampanjo Moč besed. Ta kampanja je bila res tako dobra, da smo z močjo besed za en dogodek uspeli prepričati sam Zavod za kulturno dediščino, da nam je dovolil pografitirati eno spomeniško zaščiteno stavbo. Moč besed! Ok, a je soft propeller? Da delamo celo leto, da bi bila agencija leta in sem komaj pričakoval, da nam pride propeller, da ga jaz osebno montiram v naši avli in da je za vzgled za celo firmo. Za gledališče v prtljažniku smo dobili nagrado, ki smo odpeljali v prtljažniku. Oh-oh! Ja, če to je bilo, to je bilo true story. Vse najboljše so!